Čau, čau. En lep pozdrav, danes je z mano Mojca in bomo imeli eno res tako zanimivo tematiko, o kateri se zadnje čase veliko govori, in sicer debelost med otroci. Otroki, moram se prav izraziti. Naša Dominika me pa skrega, da ne znam sklanjati prav. Mojca, jaz predlagam, da začnemo. Tematika je zanimiva in sicer začnemo z vprašanjem, kako razširjena debelost med otroki in zakaj. Ja, kar zelo. Pred korono nam je šlo že malce bolje, ampak statistika kaže nekje približno, da je vsak tretji otrok predebel. To je ogromno. S tem, da fantki so malce bolj kot deklice. Okay. V koroni pa zaradi pomankanja gibanja, pa verjetno so tudi več jedla doma, se je pa nekje za 20% še povišala. Tako da to je res alarmantno. Predvsem zato, ker debeli otroci postanejo debeli odrasli. To je skoraj pravilo in potem se vrtijo celo življenje v napačnih vzorcih prehranjevanja, gibanja in pa diet. Pa to so zdaj podatki prav za Slovenijo? To so podatki prav za Slovenijo, tako v svetu je pa zelo... Mi smo bolj proti vrhu slabih podatkov. Tako, proti vrhu. Je pa seveda tudi slabše, mislim, da je... Ekvador, če se ne motim. Ena od južnoameriških držav je najviše. Koliko pa je tam, veš? Pol? Ne vem, ampak imam tabelco, lahko nakrat povemo, imam sprinterno tabelco. Kaj je glavni razlog za debelost med otroki? Jaz bi rekla, da so verjetno prekomerno uživanje sladkari in pa potem nekaj, na kar starši tudi ne pomislijo, je, da imajo veliko otrok dva kosila. Spravi, pojejo kosilo v šoli ali v vrtcu in potem pride domov in pojejo še eno kosilo. In seveda, če pač ne migajo veliko, če veliko časa preživijo za knjigami že, če se učijo recimo v osnovni srednji šoli ali pa recimo, če igrajo igrice, če gledajo veliko televizijo, potem se to nabira. Noben otrok ne potrebuje dva kosila, pravzaprav bi mogel vsak otrok biti enkrat, dvakrat, trikrat na dan ne samo otrok, vsi. To misliš tudi pa lahko problem zajtrek, da miči ima dva zajtrka, če v vrtcu zajtrkuje, pa mu ti daš zajtrk, to isto. Tako, samo zajtrki se ponovadi porabijo. Tako pa manjši obroki, kot kosilo, pa tudi po kosilu so kdaj kakšne sladice, to je lahko problematično in pa seveda sladkarije in slani prigrizki in pa, da ne pozabim, še vedno sladka pjača. Tega se ful spije, pa spok se ti ne zdi, da je kej, kalorijsko veliko, ampak je ful kalorije. Pa hitro, pol litra hitro spiješ, Ok, torej dansko pač je hrana tista, ki je glavni razlog, če lahko nekako pozabim. Nepravilna prehrana. Nepravilna prehrana, ampak zdaj je korona nam kar dobro dala misli, da je gibanje, ki sicer tudi, če smo mislili, da se otroci morda ne gibajo glih tako veliko, da zdaj, ko se pa res niso smeli, da je pa to zelo, zelo vplivalo. Kakšna je vloga staršev oziroma skrbnikov pri prekomerni teži otrok? Po mojem mnenju kar bistvena, ker vzgajamo zgledom in če imamo doma predale sladkarijami, če smo navajeni zvečer pred televizijo je sladko, če imamo vedno sladkarije na mizah, potem je to pač res slabo. Nisem sicer zagovornik, da se popolnoma prepove, ampak če imamo težavo, jo je treba resnično nasloviti in razumeti, da mi kot starši oziroma skrbniki, da smo mi odgovorni za otrokovo zdravje in zdravo prehrano. Otrok je premejhan, da se bo racionalno odločil, kaj je boljše za njega. Pa kaj misliš, ok, ponavadi vrtci pa šole imajo nekot poštimano to prehrano, da po mojo tukaj ni nek... Ne, prej rekla, da ne. Vrtci morda še. Jaz sem pred leti v svojem podjetju delala raziskavo in se je pokazalo, da so vrtci približno ok, kar se tiče prehrane. Šole imajo pa po večini izjemno, izjemno slabe. A res? Slabo hrano, slabe malice, napačno sestavljene obroke. Torej, premastno, presladko, recimo sladkarije za malice. Mogoče, kot da ne bi vedeli, recimo, da je buhtel sladkarija ali krof, res sladkarija in je to potem za malice. Neprimerno za kognitivne funkcije, za miselne procese, za koliko energije porabi otrok, popolnoma neprimerno. Da v bistvu torej vrtci so nekako poštivani, šole pa v bistvu še bi lahko kaj na tem naredile. Ampak da se ne bo kdaj spravil kdo na nas, pa bo rekel, v naši šoli je super, seveda so tudi šole, recimo moj vrtec, mislim, ne moj, vrtec od moje Ane je krasen, je res super hrana, sem šla celo preveriti tam, kjer se kuha, smo tudi mi včasih tako obrok doma vnesli, je res dobro. Se pravi, ne gre, da bi posploševali, ampak povpreče je pa slabo. Povpreče, še to govorimo. Kaj pa misliš, da vpliv, naprimer, če ti živiš za starimi starši, ko veš, da pač naj stari starši, babice, dede pa še razvaja otroke, pa sladkarije, pa to. Tukaj tudi bi lahko bil pol vpliv,
Glede na to, da živi z njimi, so večkrat stiku z njimi, pa če mu oni pol dajo, pol, ne. Ja. Zato to biti problem, verjetno. Je pa spet, recimo, sedaj ti imaš tudi mehnega otročka, ne, tudi jaz, se pravi, je težava, ker potem, kdaj bi pa tudi ti rad otroka, ne vem, nagradil sladkarijo ali pa bi mu rad pač dal neko sladkarijo, ker je fino, ja, imamo vsi radi sladkarije in je potem, saj jaz sem v precepu, če vem, da recimo, da je že pojedla nekaj sladkega, pa da je to mogoče 2-3 dni, ko je bila pri babici na, na, na dopustu, na počitnicah, tako. Saj, dopust, gledaj, kaj se maje, tako. Kar dopust. Se pravi, sem pol v dvomu, ne, dam še jaz, da je pač pri men pol ne, kakšno sliko to v men, ne, je kar težava. Ja, izjiv, tako, in pa po drugi strani je pa spet, da bomo zdaj zelo resne, tiste mamice, ker ne bomo neč dovolile babicam, to pa spet mogoče ni najboljše. Ne, najboljša, ne? To tudi mislim, ja, da pač se mi babica, tisto babica, ne, more biti malo drugače kot doma. Kdaj smatramo, da ima otrok prekomerno težo? No, se pravi, zdaj eno je lahko otročka pogledamo pa vidimo, vendar tukaj bi jaz rekla, je treba biti previden, zato ker do pubertete se zelo veliko stvari samo po sebi uredi. Bolj pomembno je, da gledamo, kaj otrok je. Se pravi, da si mogoče, če starši niso prepričani, kako otrok je, da si pišejo, recimo, ne vem, danes je pojedel toliko zelenjave, toliko sadja, toliko ogljikovih hidratov, toliko beljakovina, ne. Sicer pa neko pravilo, da se teža v prvem letu potroji, potem do petega leta raste nekje za 2 kg, tako na, na leto, potem pa do pubertete nekje 2,4 kg, a ne, do pubertete. To je neko poprečje. Tako. Pa če zdravnik oceni, da je drugače, a ne, se pravi, mogoče tudi smiselno malo razmisliti, mogoče ne, da gremo tako zelo na hujšanje, a ne, to bi mogoče celo odsvetovala, bolj recimo, da vidimo, ali ni reda, ali se poje premalo zdrave hrane, ali treba sladkarije omejiti, se pravi, da neke take stvari upeljemo, ampak vsi v družini, ne samo otrok. Pri kateri starosti nas mora skrbeti, če ima otrok prekomerno težo? No, vsekakor v srednji šoli. Vsekakor v srednji šoli. In spet treba pogledati, spravi, kakšen je življenjski stil otroka. Ker kaj je pomembno? To, kar se mi naučimo, ko smo otroci, to ponavadi pa ohranjamo skozi življenje. Zdaj, recimo, mi dve sva odrasle, veva recimo, tudi če je bilo kdaj v srednji šoli težko, veva, da to ni nič v primerjavi s tem, kako je potem. Bolj, tako, ne? Ampak takrat, če otroci tega ne ve, in ko se enega ritma navadiš, enega načina reševanja težav, to potem ponavadi ohraniš, ne? Če življenje. Ja, sam ne vem, si rekla, da bolj v srednji šoli. Kaj pa tisti, ne, otroci, ko so na primer že v vrtcu, ko res vidiš, da so ful pač ne vem, predebeli ali pa v osnovni šoli, tisto tudi verjetno že, ne. A veš, ja, zbrej, vrtec je zelo tako, zbrej, treba tudi pogledati, kaj otrok je, je preveč, ima mogoče kako zdravstveno težavo zadaj. Ja. Lahko pa pač, da je samo, da so bili starši takšni, ko so bili mehni. Majhni pa tako. So se pol potegnili. Tako, tako, tako. Tukaj je tukaj samo pomembno, kaj vnašamo v otroku v usta, v telo. To moramo paziti, to, ne. Ja, tako, ja. Tako. Drugi tak nimamo to kupljivo. Tako. Pa se zdravniki nam tudi približno povejo, kje na krivulji se naš otrok nahaja, a ne. Ampak jaz tukaj ne bi, spravi, bolj pomembno je, kaj veže si dal otroku za jes, kot kakšen je outcome, zato ker to se zelo, zelo spreminja nekje do pubertete. Ali drži, da otroci tudi, če imajo prekomerno težo, ne smejo shujšati? Absolutno ne drži. Spravi, če imajo prekomerno težo, morajo shujšati. Ampak ne, spravi, pri otrocih se ne lotevamo hujšanja s tem, da zdaj si pa ti na dieti. Ja, zdaj bil si, da shujšati. Tako, niti slučajno, ne? Ampak se loti pač tega na način, da se začne uvajati red, da se pogleda najprej, kaj otrok je, da se dodaja druga zdrava hrana, da se recimo da ne omejene količine krompirja, pariža in tako naprej, ampak omejene količine nezdravih ogljikovih hidratov, nezdravih maščob. Ne? Ni zdaj problem, da če debel otroček, recimo, ne vem, poje svinsko pečenko, problem je, če bo pojedel čips ali pa čokolado. Ja. Ne, tako da vedno gledamo, da je kakovostna surovina, potem pa, ko damo nekakovostno stran, če še vedno to ne pomaga v roku parih mesecev, potem pogledamo, če treba še količine ta prave hrane. Ja. Ne, tako. Torej, količine ta prave hrane ne omejujemo na začetku, sam tako, te nezdrave prehrane. Nezdrave pa red moramo vzpostaviti. Ja. Ali obstajajo diete, ki so primerne za otroke? Oh, seveda, pač vse uravnotežene diete, ki so primerne za odrasle, so primerne tudi za otroke. Potem, ko otrok vse je normalno, če pač predpostavljamo, da ni zdravstvenih težav. Količine je seveda treba prilagajati, čeprav, mislim, a veš, otroci velikrat pojejo zelo veliko, ker tudi več gibajo, so bolj aktivni, rastejo, a ne? Tudi starši imajo včasih malo, vse to lahko poje, a ne? Jaz količine pravzaprav ne omejujem, ampak probam recimo, ne vem, zelenjavo bolj skrivati v neke rižote, pa v narastke in tako naprej. Tako, zato nekateri otroci pač tega ne jejo. Jaz tudi odrasli nekateri, moj mož, naprimer, jaz imam tudi v makse vse z miksem, pa to kar pa je zelenjava, ker kač ne je, ne. Daj, da, imam zdaj 2, ko uvajam, praktično. Kakšen je najbolj učinkovit način, da otrok izgubi prekomerno težo? Ja, se pravi, da vzpostavimo red, da gre cela družina na zdrav način prehranjevanja, da je doma kuhana hrana, da se kontrolira, kaj se da notri. In zdaj včasih kdo reče, ja, moramo paziti, kako damo olja v solato. Ne.
Ne, ni tukaj problem. Tako, ja. Ni tukaj težava. Ne? Ali pa recimo, ne vem, a je problem, če jemo, ne vem, kdaj svinsko pečenko. Ne, problem pa je, če je puhanje pogosto, ne? Ker je pač to še problematično, torej, takrilamido in tako naprej. Torej, red pa struktura, pa tudi, kakšne so navade, se pravi, a mi rečemo, damo neki na mizo in pa otrok noče jes, pa rečeš, ni treba, potem pa je čez pol ure lahko čokolada ali keksa. Ne? Torej, to niti slučajno ne sme biti opcija, če želiš uvesti nek zdrav način prehranjevanja. Ključno pa to verjetno, da res pač cela družina pa na tak način je, ne? Da sam pač izločiš, ti boš to, kje da mi bomo pa... Seveda. Sej, recimo, če pomislimo, recimo, ne vem, ti na sebe, jaz na sebe, ali pač na kogar koliko kdaj hujiš, koliko je težko, če moraš sam. Če imaš pa podporo, zdravljenje, pa veliko lažje. Tako. A kako otroka navdušiti na zdravo prehrano in gibanje? Ja, sam moraš biti. Ne bom pametovala, po mojem moraš biti sam. Zdaj, meni je rekla zadnjič prijateljica, ko je, imam zelo rada, ampak ni mogoče najbolj gladka, kar se športa tiče, ker bi sam športala skozi. In jaz tudi jaz trikam tednu fitness, pa na sprehode, pa tako naprej, sem aktivna, a ne? No, ampak zdaj mi reče, a ni fajn, ko imaš takega otroka, ko te vleče na sprehod. Ker moja Ana reče, gremo papa in hoče hoditi, se pravi, po naselju, po gozdu in tako naprej, pač hodi, ker tak se je rodila. Nima, a ne? To, da pa je, verjem, brokoli, pa korenček in tako naprej, a ne? Je pa verjetno zato, ker je pač od majhnega to dobila, to imamo doma, alternative ni, ali v večini primerov je, ni včasih je, pa zato, ker se meni tudi da, a ne? Recimo, zdaj ne je jagod, kar neka fiksna ideja, pred dveh letih ona ne bo jagode, in če pa narežem, pa je. In zdaj pa, če si režem jagode, kar se mi zdi pomembno, da jo poje. Da poje, lahko bi pa rekel, ok, ne boš jedel jagod. Ona ne je jagod, a ne? Tako. Treba se biti malo iznajdljiv potem, a ne? Torej, v bistvu, če pozajema, ti moraš znati otroka, ti moraš biti navdušen. Tako. Ne? Sam sebe navduši, da pa dejansko lahko... Nekaj bi še dodala, če lahko. Se pravi, če je star suveren v svoj zdrav način prehranevanja. Ja. Torej, da star še ve, da je zdravo. Ja. Pač kdaj poješ torto, kdaj poješ pohanje, ampak večinoma je zdravo. Potem je ful fino, če najdeš moč v sebi, da pustiš tudi otroku, da zbira sam. Recimo, jaz sem tukaj dosti sproščena in sem videla pri mojem otroku, Ana je, spravi, ni hrane, ki je ne je, mogoče sira, glih ne mara. Okay. Ampak včasih se zgodi, recimo, da za kosilo poje sam krompirček, pa jaz mogoče malo paradižnika narežem, pa poje sam to. Potem bo pa recimo dva dni, ko bo zbirala bolj meso, pa včasih bo pa recimo, ne vem, parkrat solato, fajn kisano, pa bo to jedla. Se pravi, zelo veliki puščam, da, mislim, se jaz vam pregled, kaj ona je, ker nima na razplago slabe hrane, ampak otroci ima zelo dober občutek, kaj potrebujejo, pa koliko potrebujejo. A ne? In če tukaj dovoliš, bo otrok zbiral hrano, ki jo intuitivno. Hvala. Spravi, ve, da jo potrebuje. Se v resnici smo preživeli brez nutricistov, pa stroko nekako za prehrano tisočletja. Da v bistvu imaš ti celotno kostilo in potem samo on zbira, kaj bo ti zgledal. Ampak ima pa druge izbire potem. Tako, ni potem, ne vem, zatem neke sladkarije in tako naprej. Ampak je pa tudi tako, recimo, jaz velikrat, ker imam rada nenavadno hrano, jaz velikrat recimo pri kosilu dam še, ne vem, malo jabolke, ker tako narežem, ker mi je fajn glodati recimo zraven ali pa še nekaj zraven in ima možnost. In sam, da ima recimo, ne vem, te stenine. Pa to. Pa to je to, recimo. Da ima v bistvu več izbire. Tako. No, to se mi zdi fanja, ker se mi zdi otroci tudi, čim daš, da če lahko sami nekaj zbirajo, je drugače, pa to moraš pojesti. Tako to. Pa daš le te tri stvari, zberce eno je, se mi zdi lažje, ne? Pa lačen mora biti. Ja, pa lačen mora biti. Ker če ni lačen, moja Ana nič ne mara. Tega Ana ne mara. In to je to, tako reče. No se, se to fajn, da v bistvu tudi na tak način pove, da ni lačen. Kako razporediti obroke za otroka in kakšno količino naj poje? Ok, pa je zelo odvisno, to pa moj starši vidijo, koliko otrok poje, a ne, zelo so 3 ali 5 obrokov, ne igra posebne vloge. Okay. Če pa morajo hujšati, je pa boljše, da so obroki manjši, da otrok ne rata res lačen, da se ne prenaje. Torej pa v tem primeru pa ne raš 5 obrokov, če mora hujšati, pa tako, manjših. Tako, pa da je več sadja vmes, pa pri 5 obrokih imaš lahko tudi bolj, se pravi, bolj sadne obroke, ali pa mogoče celo, kdaj kakmo otroka korenček lahko damo, a ne, ker če imamo samo 3 obroke, je težko zraven kosila še zraven korenček. Ne razumem. Kako otroku preprečite bio sladkarije, hitro hrano in sladke napitke? Ja, predpogoj je, da tega ni doma. Ja, enostavno pač ni stran se dati, tako, pa je to. Da tega ni doma. Da smo nakupovati. Ampak je treba razumeti, da je to žrtvo za celo družino. Ja, ne spet jaz sem tako, za otroka. Ne. Tako, ali pa recimo, da se postavijo neki pogoji. Ko se poje kosilo, se lahko poje to. Ali pa recimo, ne vem, takrat pa takrat lahko to. Ali pa mislim, to so lahko različno, koliko si pač starš najde neko taktiko tako. Ja. Ne? Ampak predvsem ne sme biti kar na voljo vaš čas, pa otrok mora biti sita, ne? Ker če je lačen, pa ima na voljo spravi sladkarije ali pa neko zdravo hrano. Boj, tako sladkarije, tudi mi rajš sladkarije zberemo, vse je logično. Tako. Včasih, moš malo razmišljati,
ti razmišljaš, vse se otroci isto razmišljajo. Reče pa veliko staršev, recimo, da ne omejujejo in da imajo recimo stvari na voljo in da pustijo otrokom, da jejo. In zdaj to je dobro iz vidika, da otrok vidi, da pa sladka hrana je tam, če hočeš jesti, če ne. Ampak to se lahko, se pravi, ne bom rekla, da je to dobra ali slaba strategija. Samo upozorila bi, tako, da nekateri otroci nimajo naravne meje in če starš ne opazi, da se otrok ne redi, še ne pomeni, da to ni slab učinek na telo. Tako, kar mi delamo svoje črvesno mikrobioti, kaj delamo kognitivnim sposobnostim, ker je toliko velik sladkorja v prehrani, je insuli, je problematično. Torej, ni teža glavni pokazatelj, da otrok je napačno. Ok, torej moramo v bistvu to malo spremljati kot tega. Absolutno. Ja, se vem, kaj eni pač lahko imaš na mizi vse, pa ne bo nič vzel, eni pa boš vse pojedve. Tako. Ja, malo tudi odvisno od pač. Vsi so pri odraslih, se mi zdi, eni se... Točno tako. Jaz bi vse pojedla, moj Filip, a on se pa zna pač ful omejiti, na primer. Jaz bi da vse pojedla. Sam džipsane, to me nič ne gane. Ne, me sladko sam. Ja, tako, tako. Ali stroga prebavlja sladkarin, hitre hrane res naredi več škode kot koristi? Ja, spravi, tudi treba poznati malo karakter svojega otroka, a ne pa pač videti, kakšna strategija najbolj vpliva. Strogo prepovedovanje mislim, da ni dobro, ne, fino je recimo pod nekimi pogoji dovoliti, ali pa recimo, jaz sem res sladko sneda in tudi vidim, da bom, če bo Ana, zaenkrat ne kaže, da je bolj mesna, ampak recimo, če bo, moja strategija bo, da je bom naučila, da se zdrave neke nezdrave zdravo je. Recimo, če bo hotla sladoled, bo dobila zdrave jagode. Ja. To je dobro, sladoled pa jagode, a ne? Ja. Torej, da malo tako skombiniramo. Da kombiniraš tako. Vse tako je tudi pri odraslih dobra taktika. Tako. Ali pa recimo, ne vem, pri nas doma imamo črno čokolado, kar je meni zanač, kar ne maram. Ja. Ana pa včasih prosi za čokolado, ne? In je pa dobra. In črna čokolada z velikim delom kakava, brez sladkorja, ali pa tako, je zdrava, a ne? In pa dam malo tega in je v redu. Ja, super. Ampak ti moraš biti zgled, ti moraš si to jesti. Ja. Jaz moraš brokoli, pa tako, mami moraš brokoli. No, to je to v redu. Kako pomemben je zajtrk in uživanje zajtrka v bistvu za otroka? Ja, pravzaprav, vse raziskave kažejo, da za otroka, za miselne sposobnosti, ker jutri gre otrok pač v šolo ponovadi, da je res pomemben. To pomeni, da pač ne bo nekih prigrizkov potem, da bo naslednji obrok, da se bo manj najedil oziroma se ne bo prenajedil in pač, da bojo boljši rezultati na testih. Zdaj, to bi jaz kar toplo spodbujala. Kaj pa svetuješ, na primer, za otroke, za zajtrk? Karkoli, da ni sladkarija. Okay. Torej, ne sadnih jogurtov, ne recimo raznih teh kaš za zajtrk, ko se bojo sladkorje, ne čokoladnih namazov za zajtrk. Se pravi, nič tega, kar je pravzaprav sladkarija. Tako. Med pogojno, marmelada, ajde recimo, čeprav je tudi sladka, ne, ampak je, imaš vseeno neki bioaktivnih snovi. Ampak če daš neko vseeno kašo, ne, pa daš pa en žičko medu, to je okej. Je super, tako, ali pa sadje noter. Sadje, Drugače se pa nekako najbolj še vedno odreže, spravo nekaj beljakovinskega, recimo, recimo kos pršuta bi bil v redu, kak sir bi bil v redu. Okay, jajca. Torej, jajca bi bila odlična, ne, humusna masa, recimo, za paštete niso najbolj zdrave, ne. Tako. Torej, ok, dobro. Katera je največja napaka, ki jo naredijo starši, ko želijo, da otrok shujša? Ja, to v praksi pogosto vidim, recimo pridejo starši ali pa mamice, pridejo recimo z otrocmi, ki so stari, ne vem, 7 let, ne, in potem rečejo, zdaj si dovolj velika, da veš, da je treba bla bla bla, tako naprej, ne. Se pravi, tako majhni otroci. Pa tudi še v srednji šoli v bistvu nimajo dovolj zavedanja, kako teža dolgoročno vpliva na zdravje, da bojo zdaj oni neki sami spremenili. Torej, bolj primeren način je, da otroko razložimo recimo tako. Vsak dan ne bo ena barva. In recimo, ne bo ponedeljek rdeč. In zakaj rdeč? Rdeča barva, zdaj mi vemo, da to recimo likopen v paradižniku, ampak to ne razlagaš, otroku rečeš. V paradižniku imaš majhne vojake. Antioksidante, ne? In ti mehni vojaki pomagajo tvojemu telesu, da se brani pred različnimi okužbami, ali pa rečeš krbacili, pač nekaj, kar je otroku tako lažje, ne? In zdaj si ti predstavljaj, ko ti poješ nekaj rdečega, bo tvoje telo ful bolj močno, to so vojaki, a ne? Ali pa recimo, potem rečeš, ne vem, ali modra hrana, torej, ki je modra, a ne, recimo jemo slive ali pa grozdje, to so pa policaji, isto so antioksidanti. Sam malo drugače poveš, a ne? In potem ti poješ, tako, poješ neko zgodbo in potem rečeš staršu, ok, vi imate pa zdaj jedilnik v ponedeljek, kuhate to, bo bolj rdeče, torej, kuhate to, bo bolj modro, a ne? Okay, tako. Na tak način, ja. V bistvu malo čez igro zgodbo, pa tako. Se da mar se kaj navdušiti, ne, verjetno. Ker rezultati so pri otroci vidni tako, res hitro. Res hitro, sem čez starš dosleden. Čez, ja. Tako. To sem zdaj mislila nekaj še vprašala, pa sem zdaj vmes že pozabila, ker se nisem napisala, ok, sem gost in spolna. Kako otroka pripraviti do hujšanja, ne da bi vplivali njegovo samozavest in povzročili dolgoročno škodo? Ok, spravi, otroku ne rečemo, da hujša. Okay. Ne rečemo, da je debel, a ne rečemo, zdrava hrana vpliva na zdravje in na počutje. Isto kot gibanje. In nas cilj je, da boš rada te imam, da boš zdrava in da boš dolgo živela. In zdaj se pač počutiš slabo, a ne, tudi vem, da ti ni fajn zdaj tole pojesti, pa ni fajn, da greš na sprehod, ampak
To zdaj vsi jemo, ko hočemo biti zdravi in treba na tem ustrajati. Na tak način. Se pravi, s tem, ko to počnemo, se bomo čez čas počutili boljše in bomo bolj zdravi. Ti, jaz, ati, babica, pač kdorkoli je pripravljen v ta projekt. Ker teža je samo posledica zdrave prehrane. In ne moreš otroku govoriti o hujšanju, sej ne ve, kaj je to. Sam kaj pa ne vem, taki kakvi primeri, ko ne vem, a so prišli tak tep na hujšanje, pa da spoh niso bili predebeli. A veš, tisto, ko se mi za eni imajo tak, da kar misli, da so skozi debeli. Odrasli ljudje, se pravi, takrat toplo, če pač vidim, da ni nekaj zdravstvenih težav, spravi, da je pač neka ideja. Zdaj tako, če objektivni pa subjektivni kriteriji so različni. Ne? Zdaj ti recimo si želiš, recimo, da si visoka 1,65 m, hočeš imeti 50 kg. Objektivno je to v redu. Pa se pravi, objektivno je v redu, pač subjektivno očitno je tudi v redu, je kljukca. Če je pa nekdo hotel imeti 45, je pa mogoče subjektivno v redu za to osebo. Objektivno je pa že malo na meji, ker je potem tako malo maščobe, se lahko na menstruacijski cikel vpliva na tvorjenje hormonov in tako naprej. In v tistem primeru se pravi, se res dobro pogovorim, a ne? In potem, če vidim, da gre za neko obliko, da sklepam, da gre za obliko motnje hranjenja, potem toplo svetujem pogovor s psihologom. Tako. Pa se tudi kaj mislim, se mi zdi, pa še na tiste stvari, ko smo se že prej pogovarjali, ko pač enostavno rečeš, ne vem, tako jaz tamo rečem, krofek ali pa čufteka, veš, ko pač, se mi zdi, da že tako smo, ne vem, sprogramili, da že tako hitro jih začneš nekot slabo zgledali, če se ne zavedaš, pač ti so posebej zvedno reči, ne smem tega govoriti, veš, pač ne. Pa čeprav slabega ne mislim, sam se mi zdi, da poče ton skos, pač on tebe gleda, ne, pa da ti sam sebe govoriš skos, da si debel, pa da moraš skušati, vse pa itak, še mi zdi, punčke so še pa toliko bolj v tem, ne. Ja, jaz sem pozorna pri svoji punčki, se pravi, da kadar res nisem zadovoljna sama sabo, se pogledam gledala, pa si mislim, se pravi, da ne naredim tega, ali pa če že naredim, a ne, da zdravim se znam tudi pohvaliti, pa da ona vidi, da recimo mamica zna reči, da dobro zgleda, a ne, ali pa da sem, ne vem, kako imam fajne, močne noge, zato ker lahko grem hitro po stopnicah gor, ne, se pravi, da razume, da so noge, da imajo tudi funkcijo, da nisem zato, ali so debele, ali so suhe, tako, a ne. To se mi zdi, da je ta sama, če mama ni sposobna, se ogledalo pogled, pa si reči, da je zadovoljna sabo, da je lepa, a ne, potem bo tudi hčerka po moje to težko usvojila, ne. To je tako pomemben zgled, ne samo kakor hrano ješ, tudi kako se sam počuti v svoji koži, jak zgledaješ. Ja, seveda. Večno delo, ne, ko imamo otroke. Ok, jaz mislim, da sem še do konca najinih vprašanj, ali smo še kaj pozabili takega, se kaj spomniš? Ne, ampak sigurno bo še kakšno vprašanje na to temo. Če bo kako vprašanje, dajte v spodi v komentar zapisati, bo vas veseljem odgovorile. Teda to je to za enkrat, lepo se imejte, bote dober zgled in to je to. Čau! Čau!